Buongiorno, evo spetsmo skupaj, hvala, ker mi delate družbo. In sicer danes je video, ko bom testirala tele make-up izdelke, ki sem jih dobila v adventnem kolendarčki. Tako da danes bom naredila en make-up tutorial s temi izdelki, da vidimo, kako so to TV make-up izdelke obnesejo v praksi, tako da, ko mi čakam, da začnem testirati, da vidim, ali se lepo nanašajo, zabrišejo, kakšna je pigmentacija še na očeh, tako da jaz bi počasi kar začela in v bistvu na podlagu sem si že naredila, tako da primer sem si že nanesla, puder tekoči pa v kamni je tudi že gorej in ustnice sem si tudi že navlažila z labelo, tako da bi jaz šla kar na prvi izdelek in sicer teha tle. Tole v bistvu ma piše, da je puder, ampak jaz sem se odločila, da bi ta izdelek, glede na to, da je take rjavkaste barve, sicer vleče bolj na oranžno, kar ne vem, če bo lih v redi, ampak sem se odločila, da ga bom uporabila kot bronzer. Tako da tak je v notranjosti ta barva, da je videti. In bi jaz tole probala nanesti kot bronzer. Se malo praši, je malo prašno. Ja. Je kar precej oranžne barve. Ampak po drugi strani moram reči pa, da niti ni toliko slabo. Mogoče bolj primeren bi bil za poleti, kakor zdaj, ne, kadar imaš malo rjave barve, ker zdaj se mi zdi, da ker sem bolj bleda, v friz, bolj bela, no, ne bleda, se mi zdi, da malo preveč izstopa ta oranžna barva. Drugače pa moram reči, da ni slabo, se tudi lepo zabriše. Edino res ne razumem, zakaj so v Ambetu napisali, da je puder, ker tu je preveč oranžno za biti puder, ampak kot bronzer se bo kar lepo obnesel. Ok, potem naslednji izdelek, ki bi ga testirala, je v bistvu tale blaš. Jaz iskreno blašov nisem nikoli uporabljala, tako da bo zdaj tu prvič, ki bom stestirala. Z notranje strani je takole. In bom videla, kako bo. Je taki malo bolj sijoče barve, se pravi vse malo svete. Kako se bo pa obnesel na lička? Tudi tale moram reči, da je kar pigmentiran, mogoče malo preveč, ampak barva je pa lušna, no, ni slaba. Vidim, da sploh ni tako slabo pigmentirano, kakor sem si na začetki predstavljala. Je kar močno tudi tole rdečilo in če sem čisto odkrita, moram še malo tako zabrisati, ker mi je preveč, ker jaz nisem navajena, se pravi, jaz nikoli nisem nosila, si stavila, mislim, gor blašev in mi je prav malo čudno zdaj videti lička, malo rdeča, tako da moram malo zabrisati, da ne bo preveč to izrazito. Ampak, ker je tako bolj neutralna barva, se lih rahlo svete, moram reči, da niti ni toliko slabo. Mogoče se bom navadila še blaš uporabljati. Moram reči, da zdaj ta dva izdelka, ki sem testirala, sploh niso toliko slaba. Prvi krat, ko sem jih videla, ko sem jih tudi, ko se reče,
si nanesla na roku svočala, ali ne vem kako se reče, se mi ni zdelo tako pigmentirano, ampak zdaj, ko sem pa nanašala s čopiči, moram pa reči, da je pigmentacija kar močna. No. Tako da, ko bom tudi nanašala s čopiči, bom mogla biti bolj previdna. Ok, zdaj pa gremo na očke in sicer tukaj imam dve paletki senčil s temi barvami in bom zdaj testirala tudi tole, da vidimo, kako se bo tole obneslo. Tako da bi jaz šla zdaj kar na očke. Ok, malo sem vas približila, da boste lepši videli. Upam, da je videti vse tako, ko je treba, pa da bo skozi izostrena slika, da ne bo ok mehljena. Zdaj jaz imam še prvo eno vprašanje za vas. Jaz nikjer ne najdem podlago za, kako se reče, primer za veke, da se senčke lepši opremejo vek, pa da dlje časa zdržijo. Zdaj, če vi poznaste kakšen dober primer, ki ga same uporabljate, bi bila vesela, če mi napišete od spodaj v komentarje, da bom vedela, kam se orientirati in kam jaz sploh iskati, ker res nikjer res ne najdem nobenega primerja za veke in ga iščem že toliko cajta, tako da če vi poznaste kakšen dober primer, mi res napišite tle od spodaj, da grem jaz malo v nabavo, zato ker vidim veliko tevih youtuberk, ki se ličejo, zmerom uporabljajo kakšen primer za veke, da se senčke obdržijo dlje časa, ma jaz iskreno nikjer nisem še tega zasledila. Če pa vi kaj poznaste, komentirajte. Ok, gremo na senčke in sicer zelo sem navdušena nad temi barvami. Malo težje se odpirajo embalaže. Zelo navdušena sem nad temi barvami in mislim, da bom kombinacijo naredila iz te paletke. Tako da najprej sicer bom vzela še tole drugo paletko, ker v teli drugi paletki so take barve. In bom najprej šla s tole ta svetlo senčko, jo bom nanesla na celotno veko. Je taka mat senčka. Tudi senčke se malo prašijo. Ampak ni ne vem, koliko hudega. Tale svetla senčka jaz ni leh kaj dosti videti, da bi bila ne vem koliko pigmentirana, ampak za začetek, za narediti eno podlago, bo ta čist v redu. Potem grem naprej. Zdaj bom nanesla tole rjavo, temno rjavo senčko. Tale je taka sijoča, ni lih mat, sam tale vidim, ta se pa ful praši. Tale je pa ful prašna. Se kar, kot da bi se drobila, lih tako zgleda, sem je pa ful prašna. Moram reči, da pigmentacija sploh ni slaba. In vidim, da ima odtenek rjavo, ma kot da bi se barva prelivala malo na rdeče. Tako da sploh ni slaba senčka, moram reči, da mi je kar všeč. Jaz upam, da me je videti, zaradi tega, ker zunaj se že tema dela in sem že zaprla žalozije, ker je že res tema od zunaj, tako da vseeno je za dosti svetlobe, da upam, da boste vse videli. V glavnem sem ostala pri tej rjavkasti senčki, ki se barva preliva v rdeče in moram reči, da mi je ful lepa, tudi pigmentacija ni slaba, edino kar je se pa res ful praši. Zdaj bom pa vzela tole temno rdečo senčko, tale temno rdeča me toliko vleče, že odkar sem jo prvič videla, tako da bom zdaj nanesla tole senčko, ki me res mika, kako je pa tale pri denočeh in kako je tale pigmentirana.
Tudi tale se mečkam praši, ampak dosti manj kukar java. Kaj naj rečem sam kukar? Wow! Tok mi je všeč, ker je rdeča, ampak hkrati vleče na malo na bakreno in v kombinaciji s rjavo je super, no, res, je super. Barva mi je lepa, res. Zdaj tole rdečo bom nanesla še malo tukaj od spodi. Ni slabo, sem se mi zdi, da je malo preveč izrazita ta rdeča tle od spode in se mi zdi, kot da mi hoče nares malo otrujene oči, tako da bom s tole rjavo, ki je zdraven, bom spodni del še s tole rjavo malo zabrisala, da ne bo toliko ta rdeča izstopala. Mnogo, mnogo boljše, zdaj bom pa vse skupaj še malo zabrisala, da bo malo bolj mehko vse skupaj. Ok, zdaj pa rabim nekaj svetlega še za tale del tukaj in glede na to, da tukaj ne vem, kaj dosti sijočega nimam. Bom sicer dala tole, ki je najbolj sijoča, čeprav je malo vlečena viola, ampak druge sijoče nimam, tako da bom kar tole uporabila. Da je vsaj še nekaj svetlega v tem deli. Ok, sploh ni slabo, sicer nisem navajena take barve, še posebno ta rdeča kar malo izstopa, ampak nič hudega. Zdaj bi pa uporabljala tole tukaj, ta svetlo, tale, ker se tudi sveti in če se namotem, je tale tiskrca najbolj svetla od vseh. Tako da bom uporabljala tole, ta se tudi malo praši in jo bom uporabljala tukaj. Ja, ta je kar taka lepa sijoča, tako da zelo lepo osvetli vse skupaj. In tole svenčko bom jaz uporabljala tudi malo kot highlighter. Ne vem, koliko se vide, ampak se pa ful svete. Je kar močna, ja. Ok, zdaj zaenkrat moram reči, da mi je rezultat kar všeč. Zdaj bi jaz nadaljevala samo, obrvi si še naredim, maskaro nanesem in potem gremo na ustnice, da še šminke stestiramo. Ok, obrvi narejene, maskara nanešena, zdaj so nam ostale sem še ustnice in sicer na razpolago imam dva lip glosa, tele dve barvi in pa dve šminke, tele ta mičkene. Zdaj, jaz lip glosa lih nabino, ker čeprav tale nežno roza bi šla tale že malo težje, potem so pa edino še šminke. Dajmo se zmeniti tako, probala bom vse, da vidim, kako sploh pridejo na ustnicah barve in bomo videli poleg, katera barva še najbolj ustreza temu make-upu, zdaj tevi kombinaciji barov. Tako da bom probala kar vse šminke in da vidimo, kaj bo nastalo iz tega. Zdaj najprej si moram pa odstraniti labelo, ki imam čisto razpokane ustnice in da sem jih mogla malo navlažiti. Tako da najprej bom začela s telim lip glosom, taka nude barva, da vidimo, kakšno je.
Moram reči, da se Hana da lepo enakomerno nanašati, ampak se prav zmika skup, zmika proč. Je malo lepljiv, čist malo, kar pa je mi ni všeč, ker se preveč se svete in iskreno tudi jaz lip glosov namaram, ampak ne. Mi ni všeč in na ta kombinacijo barv, ki jih imam, mi tale lip glos ne, mi ne ustreza. Bom provala ta drugega. Ok, gremo provati ta drugega, ki je tale nežno roza in ima tudi ene drobne bleščice noter, se malo sveti, da vidimo, kako se bo tale obnesel. Pri tem bolj, kakor barva izstopajo bleščice, se ful svete. In po občutki se mi zdi mečkam bolj lepljiv, kakor oni ta drugi. Moram reči, da te bleščice so mi kar všeč, mi niso slabe. Zelo lušne se mi zdi, da pašajo na moje ustnice, tako da tale mi sploh ni toliko napačen lip glos, edino ja, mečkam bolj lepljiv je, kakor oni ta drugi. Iskreno bi bilo boljše, če bi šla najprej šminkami zaradi tega, ker ta drugi lip glos, zdaj sem ga sicer odstranila, ampak mi je pa pustil bleščic na ustnicah nenormalno. Tukaj imam toliko bleščic gor, kot da bi imela še skozi gor lip glos, ampak sem ga odstranila in ampak imam bleščic gor na ustnicah, preveč mi je, kar preveč pustil bleščic gor, tako da ne vem, no. Ok, gremo še na šminke in sicer, to je taka rjavkasta barva, bom prvo nanesla tole. Taka nude barva, moram reči, da šminkica je zelo taka kremasta, se jo lepo nanaša. Edino, kar je, zdaj, ko sem naredila takole, ful se zmika in v bistvu ima zdaj, na sredini skor nimam nič barve, se je vsa šminka nanesla bolj na notranjo, so se prav gubice naredile, tako da bolj kot ko delam, bolj zginja šminka, tako da tale je, ne vem, sploh ne vem, če bi bila za uporabljati. Ja, mogoče, če bi od odspodej dala kakšno, ali v isti barvi, ali pa v neutralni barvi, kakšno barvico za ustnice, da bi malo zapolnilo in pol šminko čez, pa verjetno bi šlo. Drugače je pa šminka ni lepljiva, ampak je tudi sijoča s svete. Je pa taka kremasta, se jo lepo nanaša, no. Ok, zdaj bom šla probati še ta zadnjo barvico s šminko, ki je rdeča in zdravim bom probala tudi barvico, ki je tudi barvica za ustnice, da vidimo, koliko se še tole obnese, ampak najprej bom tole odstranila. Danes bom jaz mogla mojim ustnicam narediti eno nego, ker tole staviti gor pa dol je prav uničujoče za moje ustnice, so že toliko uničene, da jih bom danes mogla kar fejst negovati. Ok, zdaj bom probala še tole barvico, pa potem še šminko. Barvica je taka mehka, se jo da lepo nanašati, ni pa ne vem koliko pigmentirana, tako da joj, še skozi imam bleščice, zdaj prav povsod od tega lip glosa. Tako da, kaj pa vem, barvica ni slaba, ampak da bi bila ne vem kaj oh in sploh ne. Evo, zdaj bomo še šminko nanesli.
tudi tale šminka zelo taka kremasta, se jo lepo nanaša, ampak dobro, jaz imam zdaj čist tudi uničene ustnice od vseha. Tudi pri teli, ko naredim takole, se barva kar porazgubi, kar zgine. Vidim pa, da šele zdaj, da sploh tale šminka tako vleče malo na rdečkasto rjavo, ampak na ustnicah je pa prav zame rjava. Tako da je v bistvu ima svinčnik je svetlejši, kakor je šminka in tudi, če sem nanesla barvico, že vidim, kako šminka je šla čez barvico, se že nekako topi, ali ne vem, kako bi temu rekla, tako da ne vem, če je ta šminka, če so te šminke sploh kaj dosti obstojne, to če bi si čez celo ustnice dala barvico, vprašanje, če bi šminka ostala na mesti, kar močno dvomim. Tako da, ne, sem že cela razpacana, že mi kar teče povsod ta šminka, tako da, ne, in iskreno na tele senčke tukaj, napa še nobena šminka, niti ena. Tako da, jaz bom zdaj prvo tole si odstranila dol, ker res ne morem jemeti to gor, ker mi teče prav iz vseh strani. Ta šminka prav topi se gor mi na ustnicah in prav vidim, kako teče povsod. Ne vem, koliko vi vidite, da se je začela že povsod, je že šla že čez barvico in jaz moram to dati dol, ker enostavno tega ne morem gledati. Po pa pridem nazaj in naredimo še končno oceno tevih izdelkov. Ok, sem nazaj, se opravičujem za moje ustnice, ki jih imam zdaj ful uničene, tako da žal jih bom zdaj mogla narediti eno lepo neho, ki so res čisto uničene, prav res do konca. V glavnem, od tevih izdelkov zdaj, kaj mi je bilo všeč, kaj mi ni bilo všeč. Všeč so mi paletke senčil. Paletke senčil moram reči, da niso slabe, pigmentacija dobra, so lepo sijoče, lepo se zabrišejo, razen to, da se malo prašijo, bog pomahaj. Drugače pa zelo, zelo lepe. Kolikor zdaj vidim, niti nahrajo toliko v gubice, kakšne senčke znajo zelo hitro jeti v gubice. Ampak več o temu vam bom itak lahko povedala, kadar jih bom malo bolj testirala. Ampak zaenkrat ne vidim, da bi mi šle noter v gobice, tako da te senčke z njimi sem zadovoljna. Kar se tiče blaša, blaš je tudi v redu, počasi se bom navadila, všeč mi je barva, všeč mi je, da se lepo zabriše. In edino, kar je treba paziti, je tu, ja, da ko se ga nanaša, ko ga nanašam s čopičem, se ste videli, je kar precej močen samo, lahko kar precej zabrisa, da se je lepo enakomerno porazdelil, tako da s količino bi bom mogla malo paziti, no. Tako da blaš tudi uredi. Kar se tiče tale, hanve so napisali puder, se ste videli, da jaz sem ga upravljala kot bronzer. Ja, ni slab, edino zdaj mogoče za moj tip kože, pa zdaj, ko sem tudi bolj bela, je malo preveč orajžen, vleče prevečno orajškasto. Mogoče v poletnem časi, ko bom imela malo barve, bo malo boljše. Drugače ni slab, tudi se je lepo zabrisal in vse. Tako da s temi izdelki sem bila zadovoljna. Nisem pa bila zadovoljna, iskreno povem, šminkami pa z lip glosom in tudi z barvico ne. Lip glosi, tale tle, nič kaj posebnega, pesti malo barve, ampak je lepljiv. Tale tukaj je lušten. Je sicer bolj lepljiv, kot oni drugi, sem, ko sem ga odstranila,
Še zdaj vidim ful bleščic pesti, ful bleščic, tako da se cela svetem, tako da ne. Kar se tiče barvice, ja, se lepo nanese, je mehka, ampak ni, ne vem, kakšna visoka prekrivnost. Je bolj švoh pigmentacija. Kar se pa tiče šminkic, ena in ta druga, ja, zelo kremaste, ampak kukor sem naredila takole, ustnice skupaj so začele že, so se usidrale bolj ko ne na sredino ustnic, so se pale notri v gubice in pa tako da ja, saj kar se tiče rdeče šminke, tudi če sem nanesla barvico, se je začela ful topiti in je šla kar čez barvico, tako da ne, šminke mi niso bile všeč in tudi rdeča barva, moram reči, da se je zdaj kar precej mi usidrala tukaj v te gubice, ki imam pač razpokane ustnice in ni šla še vsa barva dol, tako da bom zdaj, dobro, je res, da sem šla sem s papirnato brisačko pobrisati dol, se verjetno zdaj, ko bom šla prav z odstranjevalcem lečil, bo šla dol brez problema. Tako da ja, senčke pa bronzer pa blaš super, šminke pa glosi pa svinčnik za ustnice ne, ni bilo v redi. Tako da, to je to, imam še za testirati lake za nohte, ampak za tisto bo prišlo še video, kjer bom testirala še lake za nohte, tako da, to je to, jaz upam, da vam je bil video všeč, če vam je bil, se veste, kaj morate narediti, en like, tudi za podporo, naročite se na kanal, če še niste, napišite mi dol v komentarje, kaj se vam ven zdi ta make-up, so vas prepričala te senčke, vas niso, so vam bile mogoče šminke ali glosi všeč, tako da zanima me vaše mnenje. Tako da, do takrat uživite, imejte se lepo, pošiljam vam veliko poljubček, objemček in se vidimo drugič. Čau, čau!